Tako, lep pozdrav vsem skupaj. No, pa smo prišli v zadnji posnetek leta 2023. Zahvale vse, pač, kar je bilo, kako je bilo leto, kaj bo se izboljšalo, vse pač. Jaz upam, da ste dobro preživeli leto, da ste se imeli fajn, da je bilo pač vse super. In tako bom rekel, če ni šlo vse po planih, pa boste provali. Bomo se delali na temu, da bo naslednje leto boljše. That's all. Tako da ja, danes smo tle. Torej, zadnji posnetek v letu 2023 in bomo začeli z kar prvim vprašanjem. Kako je bilo leto 2023, kako sem ga začel? Kako ste ga tudi vi začeli? Kako ste začeli leto 2023? Dobro, slabo, negativno, super, neverjetno super, ne. Malo analize ne škodi, definitivno. Jaz sem začel leto, bomo rekli, kar zanimivo, kar v redu. 1. januar sem bil bolan. Sem zbolel, ne bom pozabil in prvo stvar, ki sem imel, sem dal na Autonet. Moj BMW, to je bilo noro. In potem šel na petrol in ne vem kaj sem to počel, sem bil slab in to uno. Noro je bilo, lepo, lepi spomeni. In potem pač drugi dan pa sem šel na njivo in smo imeli tam pač piknik. Tako da leto sem začel umirjeno, pa nekaj sem dan, brez nekih obveznosti. Skratka, lagano, dobesedno sem začel leto. Pač cool sem začel, no ne bom se pritoževal. Ok, drugo vprašanje je to. Kaj bi spremenil v letu 23? Kaj bi spremenil v letu 23? A vi kaj bi spremenili kaj v tem letu? Vsak bi nekaj spremenil, mislim definitivno. Če gre gledat, kaj bi jaz spremenil je to, da tisto obdobje januar, februar, marec bi mogel nekaj počet, ne pa ne delat nič in potem se vse vleklo in vleklo in vleklo in vleklo. Znači, če nisi produktiven, vsaj eno, dve ure na dan, karkoli, lahko je TikTok, YouTube, nekaj, kar te pač veseli, pač za nekaj še več narediš, pač treba nekaj narediti. Res, zelo ključno za biti uspešen v življenju je to. Ker če nič je vedno nič, tako da to mi je režal, da sem pustil vse na ključu in potem pač itak, če ne delaš nič, pade vse in ne gre. Pač ne štima, ne štima, ne štima. Ne. Pol itak je začela treniška sezona, pol je zalaufal, ampak isto obdobje bi definitivno zboljšal. No. Iz svojega vidika bi to popravil, potem pa spet. Še enkrat, detalji, lahko je bilo kaj boljše, lahko je bilo kaj slabše, ampak v glavni fazi je to, da moja vedno želja je to, da pač vsak dan nekaj naredim. Ne. Karkoli, ne rabi da je 12, 8, cel dan, ampak da nekaj pač je naredil v dnevu, to je to. Potem pač greš dalje. Ne. Ok, tretja stvar, kako vidim to leto 2023, globalno? Dosti lepih stvari je bilo, dosti slabega se dogaja, kot so vojne trenutno v Palestini. Izrael, velika solidarnost Celtika za Palestince, definitivno je, ampak ne bom se pa rekel, da za druge ni, za Ukrajino, za pač vse vojne, ki so na splošno, v glavnem pač ne, to mi je ful žal, da pač v letu 23 je še to. Moje mnenje, bom rekel samo eno stvar, nič ni prav, kaj se dogaja, sam to bom povedal, nič ni prav. Ne bom rekel, eni ima prav, drugi in tretji, ampak pač samo to, ko vidim klike, posnetke, pač na ljudi, na civiliste, pač lej, ne. Noben se ne reši, noben. Res mi je ful žal, da v letu 23 je to, mi smo tle pred videokamero, svobodni, govorimo, nekateri pač niso, ne. In še enkrat, ne bom rekel definitivno, tukaj se ne more zgoditi nič, ampak ni prav. Tako da to mi je malo žal v letu 23, bomo rekli, potem razna napihovanja, drame, v Sloveniji so itak vedno drame na TikToku, pa to, pa on je rekel to, pa ne, pa ti si kriv, pa uno, pa drugo, guys. Tako reči, jaz bi lahko tudi delal dramo, ne. Če bi hotel, ampak pač, you know what, I don't care, I don't have time. Like, if I want, če res si želim, pač delam dramo, ker pač malo zaforam, ampak nič resnega, le, pač pusti, mislim, uživajte, le, pač dejte malo uživati, no, life. Treba res uživati life, treba uživati life, ne pa delati dramo, pa nekako, ne. Tako da to, dobre stvari pa bomo rekli, pač, vsaj iz mojega vidika spet, da je ta fokus, upam da dela dobro. Pa vse pozitivne izkušnje, nove izobraževanje, hvaležnost, nove napake, nove izkušnje,
bomo rekli pač vse, kar je pač zajelo leto, le bom rekel, da je kar res v redu bilo. Kako pa vidim leto 2024? Kaj bo? Za obljube, karkoli? Jaz se ne dajem za obljub, tako kar zdaj pa bo tako, ampak vem pa, da se bom potrudil dosegati nove cilje, nove rezultate, delati na temu, kar sem že v letu 23 delal, da ful poslušam sebe, in ja, tako bom rekel, no. Zboljšati se iz vseh pogledov in upam, da boste tudi vi to naredili, pač oziroma poslušali vas, da boste dali sebe na prvo mesto, ali boste dali najprej druge na prvo mesto. Da boste poslušali sebe, pač res ono, ok, jaz hočem to, ali boste rekli, ok, bom rekel, kaj reče drug. Tako da, dajte res sebe poslušati, prvo. S tem ne pomeni, da druge ne smeste poslušati, ampak lahko poslušate in si naredite neko idejo, mogoče ta je rekel nekaj pametnega, ta ni rekel nič zanimivo, ampak nekdo pač rekel nekaj pametnega in od tega nekaj odneseš, ne? In jim zadržiš v sebi, ne? Tako da, ampak na koncu naj bo vedno vaša zadnja odločitev, tista, ki kdo ste vi, to, kar si ti. Tisto je, kar šteje v življenju, ok? Eno življenje imaš, nimaš jih tisoč, jih imaš eno, res imaš eno, dajte se res to vprašati in začnite živeti vaš life v letu 2024, točno kot si vi želite. Delajte na temu, tudi če je težko, nedosegljivo, težke sanje, težko pa je do denarja, težko to, ok, ampak vse nek proces, ok? Ampak dajte delati na temu, da če želite biti uspešni v življenju, poslušati samo vas, glavo in srce. To pride in gre, ok? To pride in potem gre, dobiš in potem daš za nekaj, daš investiraš v sebe. Ne? Investiraš v sebe, da vidiš svet, da živiš. Ne? Ker da sem tle, samo v tej sobi, ok, bom živel, ampak bom gledal vedno te štiri stene. Tako da, dejte živeti, dejte dejati to, kar vam pade na misel, crk, če treba, si naredite paspot in akcija, dalje, potovati, ton, investirati v sebe, res maksimum investirati samo v vas. Investicija v vas je največji zalogaj v življenju. Investicija v sebe. Ne? Tako da, zdaj pa še challenge, Scott Brown, sprejmem tvoj challenge. To je, mislim, sprejmem. Ni da ga sprejmem. Par let nazaj, 9 let nazaj, si dobil challenge. Koliko Jaffa cakesov lahko poješ naenkrat, oziroma jih daš v tvoja usta? How many Jaffa cakes could I fit in my life? To je rekel, ti bil 5, s tem da zadnjega si zgolil falkar malo zio. Vedimo danes meni, koliko Jaffa cakesov uspem dati. Ne? Okay. Roll Lifestyle 3, Scott Brown 5. Tako da, to je to. Welcome to paradise, ne? Pravijo. Uživajte zadnji dni v letu, pa srečno v leto in mi se vidimo definitivno v letu 24 na Roll Lifestyle kanalu. Haja, in bo že 3 leta in pol, odkar smo odprli Roll Lifestyle kanal. Hvala vsem, če vam je bil video všeč, stisnite like, če vam je content všeč, subscribe. Imamo tudi TikTok, smo začeli malo delati kratke videe, Instagram, whatever. To je to. Hvala vsem. Thank you very much, Sam. Thank you very much. Se vidimo na naslednje leto. Bye bye. Part of New York. 10 let nazaj sem bil.
10 let nazaj smo peli. Thank you, Fatal of New York.